Knjižnica Šolskega centra Novo mesto je ena največjih šolskih knjižnic v Sloveniji, saj obsega preko 70 tisoč knjig, učbenikov, revij in druga gradiva, ki ga dijaki potrebujejo pri pouku in za domače branje. Knjižnica se nahaja v prvem nadstropju poleg skupnih služb in je namenjena dijakom, študentom ter zaposlenim šolskega centra. Vsak dan je odprta od 7 do 4 popoldne, ob petkih pa se zapre ob 2. Na začetku šolanja dijak dobi člansko izkaznico knjižnice, s katero si lahko izposodi gradivo za 14 dni. Možno pa ga je tudi podaljšati. Gradivo je urejeno po sistemu UDK in vključeno v sistem COBIS. Člani knjižnice imajo dostop tudi do spletnega okolja Moja knjižnica, kjer imajo pregled nad izposojenim gradivom. Možna je tudi medknjižnična izposoja. Šola dijakom omogoči izposojo učbenikov preko učbeniškega sklada. Zanj se dijak odloči ob vpisu z izpolnjeno naročilnico. Gradivo pa dobi prvi šolski dan. Podrobnejše informacije o načinu izposoje učbeniškega gradiva in ceni so na spletni strani knjižnice. V knjižnici hranimo nekaj dragocenih faksimilov. Največji ponos knjižnice je slava Vojvodine Kranjske iz leta 1877. Knjižnica je prijeten prostor za branje, učenje in sprostitev. Dijaki imajo na voljo 30 čitalniških mest. V knjižnici se odvijajo tudi razni kulturni dogodki ter razstave. Dobrodošli v knjižnici Šolskega centra Novo mesto.